Že sem prejšnji teden vohunil za teboj. A ti je kdo rekel? Ja. A da nekaj. Ja. A res so ti povedali? Sam ne povem kdo. A res? Ja. So me klicali. Pa rekel sem, da ne. Ja, lej. Zakaj to počnejo? A? Kdo je zaupanja nevreden? Ne povem. A? Naj te malo že ve. Aha, kaj pa delaš take stvari? I točno to. A? Kaj si čez vikend počel? Dan se mi zdiš precej bolj točit, ko si se ne zel v petek. Čez vikend sem v soboto zjutraj sem bil v Barkolah. Barkole so blizu Miramar gradu. Aha. V vodi. Vingov. Vingov si? Ving. Yes. Surf. Ja. A prošel si, no? A ti ne Ja. zebel? A si bil oblečen? Ja, zebel je, pošteno v roke. Zebel, če imam rokavice neoprenske, pa neopren, tudi sem gor, ampak ja. Je pa še zmeraj mrzlo. Mislim, hec je v tem, veš, da voda ima 17-18 stopinj, Ja. ker neopren je to otijo ok, ne? Ampak je hkrati hladen veter, ki me burja. Ja. Jaz sem letel pa je, ne? Letel pa je, nisem Letel tako pa je. močno letel, preveč. Sam, da dobro nisi se polomal, to je v redu. Zadnjič sem si doštel še prst prerezan. Okay. Ne vem, če to poznam. Vse sem ti zadnjič pokazal, kaj to je, ne? Ja. Tisto, kar se deska dvigne veliko vode. tako, Ne? Tisto, kar je v vodi not, je šarp. Zelo ostra stvar. Ne? Tako kot krilo od aviona, spredi sicer malo okroglo, zadnji gre pa tako skupno. In tisto zadnji lahko kruh odrežeš. Ne? In mi ti je not prišlo in je se tako prerezalo. Ja, vtisma, no. Je tole, a si še... Ne, to so šivi, zdaj to To so že šivi, ne. šivi. So rede, to je 3 tedne tega. Bilo je pa Ja, veš kaj, mi smo šli pa ta teden, na ta vikend smo šli češnje nabirati dol v Ankaran. In je že fenomenalno. 3 ure sem bil na češnje in me dol, ko malo boli, tlele, veš. Nabiralec. nabiralec. Ja, ma veš kaj, zanimivo je to, da človek, a imaš ti isti problem, da nič ne narediš. Jaz v službi pač imam veliko sestankov, ampak naredim pa nič. Časem, po nekaj časa sem full BI development, to je meni passion itak, ne? Ampak pol pa nekaj cajta sem vsaj ponudbe delal, zdaj pa še ponudbe ne delam več. Jaz upam, da ponudbe vendarle pošiljate, ne? Ja, sam sodelavci naredijo boljš kot jaz, pa reč oni naredijo. Kaj pa, a imaš ti kdaj ta Lej, problem? moj delovnik zgleda tako, da kdaj res ne vem, pač podobno isto. Kaj sem pa danes naredil? Ne? Zjutraj, ko grem, vem, da imam en kup enih sestankov in popoldne, ko primer rečem se danes, pa nisem niti ne vem, besede napisal. Ok, pač naštejem tisto v chatu, ampak mailov se nabere neodgovorjenih. Ampak lej, veš, ko bi rekel, odvisno od situacije, ki smo, kdaj je sam pogovor z določenimi sodelavci potreben, da se pol mnogo stvari v bistvu naredi samih. Vam dal eno zanimivo stvar. 2-krat se mi je zdaj že tako zgodilo, da ko sem šel, ne vem, ko smo imeli neke posle napeljane, pa so se prestavljali, pa ni bilo. In ko sem šel jaz na počitnice, se je vse zgodilo. Ja, torej hod na počitnice. Hodi na počitnice, torej, to je to, ne? Ja. Formulo imamo. Tomaž, pojdi na počitnice, smučati, karkoli pač rad počneš. Ekipa bo naredila svoje, ko prideš nazaj, bodo posli zaprti. A smučaš? Smučaš. Smučam, turno smučam, to pozimi počnem, čeprav Ni to nevarno. Ja. jaz sem tak bolj adrenalin addikt človek, torej imam rad adrenalin. Prihajam iz gorenjskih koncev, ker sem rekel, okolici hribov zrastel gor. In mladost sem preživel v plezanju. Torej, ukvarjal sem se s športnim plezanjem, torej v skali, na umetnih stenah. To, kar Janja Garnbret danes počne, no, recimo. Tebe je, da si bil kar precej uspešen. Mislim, za sabo imam 200 plus tekmovanj. Kdaj si začel plezati? Koliko si mislil? Konec 2. razreda osnovne šole. Okay. Zdaj pa ne znam zračunati, koliko sem bil star takrat. Ampak je 7-8 let. Okay. Ja, tam v mojem domačem kraju se je naredila neka plezalna stena. In vse, kar smo imeli, pač copate gor in en gospod je kupil pas in ti pas smo si sposojali med sabo in otročki plezali in uživali v tem. In pa si bil mal državni prvak, ne parkrat, pa potem Pa sem bil evropski prvak, kot si se to. V bistvu jaz sem začel s Cicibani in vse do članske kategorije. Torej v Cicibanih sem bil prvič državni prvak, mladinska kategorija, torej mlajši dečki, starejši dečki, kadeti, mladinci, člani, ne vem, pač
državnih prvakov, imam kar po mojih 30 do 40 naslovov, sigurno v vseh teh letih. Te si pa njihov plezati. Pa sem pa njihov plezati, veš kdaj. V bistvu sem naredil Si se na tako. Microsoftu zaposlil. Skoraj si blizu, ampak ni čistko. In sicer eden od razlogov, da sem nehal, je to, ker sem si poškodoval ramo. Okay. Mislim, da sem bil tam 22 let. In pa se mi je zložilo v življenju tako en kup enih stvari naenkrat. Prvič je to, da so se z mojo partnerico, današnjo ženo, odločila, da greva skupaj živeti. Da je bilo treba iti v službo, torej dobil sem svojo prvo službo in v bistvu zadnjo tekmo sem odplezal. In to se je zgodilo v 2 dneh. V soboto zjutraj sem šel še na tekmovanje, na kvalifikacije, v soboto popoldne sem napakiral avto, ker sem se odselil od doma, šel na tekmo in iz tekme sem se odpeljal v novo stanovanje in v ponedeljek sem šel v službo in nehal plezati. Tako, en kup enih stvari se je naenkrat zgodilo, pač treba je bilo plačati položnice, torej treba zaslužiti za stanovanje in plezanje še ni bilo to takrat tako, kaj danes, kaj Janja Garner. Ne, plezanje je bilo takrat. Jaz sem bil sicer srečen, jaz sem bil svetovni mladinski prvak in sem imel to srečo, da sem tudi iz Olimpijskega komiteja dobil štipendijo za vrhunske športnike. Okay. In dejansko sem imel to zato, da sem lahko normalno treniral. Sponzorjev nekih pravih ni bilo, to ni bil job, od katerega si lahko živel. In roko na srce tudi nivo treninga, ki je potreben. Sicer sem treniral 5-6 na teden, po 2 do 3 ure, ampak ni to, kar je danes, kar mora Janja recimo narediti. To je pač drug nivo. Pa takrat še ni bilo možno iti na olimpijske igre. Je pa res, da še danes mi je v bistvu žal. Ena od stvari, ki sem vedno tukaj, bi jaz imel nek svoj plezalni center. Sem inštruktor športnega plezanja, ogromno otrok sem učil, kako plezati. Sam sem tekmoval in sem vedno sanjal o tem, da bi imel, ampak nikoli nisem imel tistega momenta, da bi rekel, ok, zdaj pa poiskati kapital, najeti nek prostor. In tisti, ki so to naredili, danes super funkcionirajo, pač plezalni center Ljubljana, boulder scena in podobni, so najdel to nišo. Ja, mislim, trenutno je plezalcev, otrok, bistveno več, kot je kapacitet trenerjev in sten, da bi lahko pač te otroci trenirali. Hčerke plezajo? Hčerki sta, torej jaz imam 2 hčerke, ena je 13 let, ena 10 let. Ta starejša ne pleza več, je tako za hobi, ima plezalni pas, ima plezalke, če gremo familiarno z veseljem, kaj odpleza. Ne pa kaj dosti. Ta mlajša pa še vztraja na treningih, ampak ne bo šla v tekmovalno smer. Gre za to, ker je tam fajn, ker ima prijateljce in uživa v tem. Pa tako pa predvsem je fino, ta šport je čudovit, ne vem, če so ga kdo že izkusil. Vse sicer super fajn je to plezalni center, da tam na blazinah sedeti, pa balvane plezati, pa vse to, pa z družbo biti. Ampak največja lepota športa se zgodi v naravi, takrat, ko si v naravni steni. In to smo prav opazili nekateri tisti otroci, ki niso radi plezali v plezališčih, v naravnih stenah, so, ko je prišla puberteta, nehali. Še posebej pri puncah je bilo to zelo očitno. Tisti, ki so pa začutili to naravo, pa v tem uživali, pa so pa vztrajali. Tu imaš na LinkedInu slikco iz narave. Ja, to je moja roka. Ja. To je tvoja roka? To je moja roka. Okay. Ja. To je v Ospu. Osp je v bistvu, ko bi rekel, raj v Sloveniji za plezalce. Verjetno top 3, top 5 plezališča v Evropi. In tam sem jaz preživel mladost. Skoraj vsak vikend dol, plezati od jutra do večera in nazaj. A pa, ko si bil recimo star 15, čim si sanjal? A si sanjal, da boš, ne vem, tako kariero imel na Microsoftu, ali da boš plezalec, ali da boš... Ker se mi zdi, da si kar goal-oriented. Kot mi rečem, sem do neke mere, ampak da bi toliko daleč lahko pri 15 letih se mi sanjal. Pa bom drugo sliko dal, pač, še ko sem se vpisal na faks, jaz sem študiral ekonomijo, nisem čisto dobro vedel, katero smer bi šel, tam in še ne na faksu sem ugotovil, da obstaja poslovno-informacijska smer. Sicer sem hkrati programiral, delal spletne strani, delal z bazami podatkov, tako da sem SQL in vse to vrtel brez problema.
Ampak še tam sem pogledal, da je to nekaj, kar bi mene zanimalo. No? In moram reči, da ta smer mi je kar pomagala v ta, ko preko poslovni del IT-ja. Nikoli se nisem, v bistvu moja prva služba, ki je trajala en teden, ja, od ponedeljka do petka, je bilo v neki development firmi in ko sem prišel tja, so rekli, tukaj se usedi in ko sem jaz soseda lahko vprašal samo preko Messengerja, ne direktno, ne? In je bilo kodiranje od jutra do večera, sem pa enem tednu rekel, pač žal, to ni zdaj. Pa sam sem programiral že prej spletne strani, PHP, SQL, MySQL, vse te stvari sem pač znal sestavljati skupaj, ker nekaj spletnih strani je laufal pod mojimi prsti narejenih, medtem ko se nisem nikoli videl v core developmentu. Pa sem se pa zaposlil na Deloittu in sem bil dobri 2 leti, skoraj 3 leta revizor IT sistemov. In to je ful dober start, ne? Tako bom rekel, za kogomorkoli bi rekel. Revizija je ena taka stvar, ki je dosti zaguljena, ki moraš poznati, ko bi rekel, dosti dober sisteme. Jaz jih seveda nisem poznal, mene so me vrgli v vodo in so rekli plavi. Ne vem, po 3 dneh, ko sem delal, so me poslali v Split delati due diligence assessment 2 bank. Ena banka kupuje drugo, ne, to je due diligence, in so rekli, ti si tisti, ki boš povedal kompatibilnost teh 2 sistemov. Ne. Jaz sem komaj vedel pač nekaj osnovnih elementov o IT-ju, ampak pač imaš ta firma, korporacija ti da, kot ti rekel, skripte, vprašanja, da sem se prebil čez vse to in rekel, plačal skupnike. Zdaj, to ni bilo PhD level, ampak to, da so lahko pač ta projekt zaključili. Na koncu je prodaja naredila, ne veš. A sistemi še danes funkcionirajo, tudi to ne vem, ampak ko bi rekel, IT revizija je ena taka fajn mix, da moraš razumeti IT, pa zelo moraš razumeti tveganja, ki so tam. Ne? Od zelo enostavnih password politik, dostopov, zunanjega dostopa in ta del, no, sem rekel, ko sem to delal, sem začutil eno stvar, da me v bistvu odbija. V reviziji moraš vsako stvar ful dokumentirati, da ti lahko daš statement, ne vem, to pa to ne štima, moraš vzadi v svoj sistem narediti tono ene dokumentacije, ki podpre ta tvoj statement. Ne? In tudi na koncu tvoje poročilo pove, to je ugotovitev, to je tveganje in to je priporočilo. In za vsako ugotovitev moraš ti sicer v backgroundu, če bi pač nekdo na audit prišel, moraš dokazati, zakaj si tako napisal. In to mi ni bilo všeč, to mi smrdeli. En projekt, ki si ga delal 5 dni, recimo, en tak simple IT revizijo, ne, si 2 dni delal, ali pa 2 dni pa pol, 2 dni si dokumentiral, pa en dan si pisal report. Ne. Ampak sem pa ugotovil, da ful uživam v prodaji. Ker pa ni šlo skupaj. Ne? Torej, jaz sem bil revizor, hkrati sem pa začel svetovati in skoraj prodajati s tem strankam, kaj bi rabili, kako jim lahko pomagamo. Vse to, no. In pa je prišla prilika in prijatelj pravi, tle pa na Microsoftu pa iščejo. Jaka ste v bistvu, no, ko so se slučajno srečala in so malo debatirali, rekel, nima pa odprte pozicije, bi ti prišel. Ne? Sem jaz rekel, ne. Jaz bom na Deloittu, jaz imam cilj še 5 let tukaj delati, pa pač ne vem, če take stvari delaš, si lahko pač prideš v kakšne management pozicije, mogoče tudi uprave. Pa prav, ok, razmisli, ne, in pridem domov in žena pravi, se ti nor. Tej 5 saj na kavo, ne, pa ti bo povedal, kaj to sploh je. No, in grem na kavo in seveda Jaka je čudovit gospod, vizionar, me je navdušil in 6. ali 7. junija bo 19 let, kar sem na Microsoftu. To je tako, kar dolga. Ja, usivel sem zraven, drži. Kar v redu. Ti si brez mesto šle. Ja, lej. Vsak plača svojo ceno. Tako. Za izkušnje, ki jih pa dobivaš. Pa mogoče greva zdaj malo, kaj v resnici danes delaš? Kaj je tvoja plan? Pač tvoja kariera je pač dosti impresivna, ampak mogoče se deva bolj kot ta titule, ali kako bi rekla. Kaj v resnici danes ti delaš? To je v bistvu zelo zanimivo vprašanje, ki ga dobim od svojih otrok. Oče, kaj pa ti delaš? Vidijo me doma, vidijo me na Teamsih, ker večinoma delam z tujino. Pač delam, ekipo imam, ki delamo nekaj in se pogovarjamo, kako bomo to naredili in poskušamo nekaj prodati. Ne?
tako na zelo domače. Zdaj bom rekel, moj šef mi pravi, da je moja naloga make sellers ready to sell and buyers ready to buy. Zdaj pa kaj to pomeni? Ne? To pomeni, da je moja naloga, pač v osnovi skrbim za nekaj, kar se reče Azure, Kako je prav? Azure. Ja. Američani reče Azure. Okay. Pač po Sloveniji večina reče, to se vrti na Azuru. Ja. Azure ali pa Azure, ja. Azure. Ja. Kakorkoli. Kako pa Arabci? Kar je. Azure. Ja, mislim, Francozi malo drugače, ne? Francozi govorijo svoje jezike. Zelo zanimive izgovorjave imajo. Skratka, moja odgovornost je, da v bistvu za 109 držav, torej cela Afrika kot kontinent, Middle East, torej Emirati, Kuvajt, Bahrajn, Saudska Arabija, Katar, so države v Emiratskem, pol pa če grem više gor, je Izrael, potem vse CIS države, centralna Evropa, torej Poljska, Češka, Adriatik, Grčija, to so države, ki jih pokrivam. V bistvu imam neke vrste odgovornost za Azure poslovanje. Ne? Držav, ki jih nimam čest, so te večje, kot so Nemčija, Anglija, Francija, Španija, Italija. Te so pač ločene in skandinavske, torej tiste 3 tam zgor niso pri meni, Baltik pa je. Ne? Okay. Tudi Rusija je bila včasih, smo tam zaprli pisarno. Skratka, držav je veliko in hkrati pride s tem tudi zelo veliko zanimivosti, od različnih kultur do različnih jezikov, do trenutno žal 2, skoraj 3 vojn, ki se je dogajalo tem, torej do Pakistana sežem jaz, ne do Indije, ampak do Pakistana še v mojem teritoriju. Tako da je od tega pač kulturološkega vidika mora biti zelo pazljiv, kaj se s kom pogovarjaš. Ne? Skupaj imam 13 ljudi, ki direktno meni poročajo, skupaj pa 35 ljudi, ki skrbimo za to, da pripravimo market. Ne? Zdaj pa kaj to pomeni? Pomeni, da pripravimo marketinško strategijo, torej katere dogodke bomo izvajali. En večjih je bil tak, kot tudi obstaja AI tour, po vseh večjih mestih smo naredili enodnevni AI dogodek, v Sloveniji žal ne. Pa od raznih lokalnih eventov do innovation hubov, itak je zelo veliko letošnje leto obarvano, je bilo vse v sklopu AI-ja. Torej pripravimo market, potem poskrbimo, da vsi te signali, ki pridejo iz teh dogodkov, online eventov, webinarjev, partnerskih dogodkov, pač vse, kar pač lahko zbiramo, da se nam to pretvori v tako imenovane, mi temu rečemo digital signals, da jih pretvorimo v lide. In potem te lide skrbimo, da prodajalci, tisti, ki je zadolžen za posamezno stranko, to pogleda in reče, ta je pa res tisti, ki je downloadil ta dokument, ki ga moram zdaj pač poklicati, ker ne vem, očitno nek security white paper downloadil, torej ga zanima to. Ne? Skratka, na ta način poskrbimo, da se kar se je čez dogodke skreiralo, da pride to do prodajalcev, da prodajalci vejo, kaj s tem narediti, torej jih moramo opremiti z vsebino, z prezentacijami, z demoti, z komercialnimi pogoji. In prodajalec potem, ko gre do stranke in reče, to stranko pa to zanima, pride solution prodajalec, ki je specialist za AI, specialist za infrastrukturo ali kakorkoli, in ta potem naredi proof of concept, naredi izračun, koliko bi taka stvar stala, in ko se stranka odloči, da to kupi, predamo to partnerju ali pa pač naši izvedbeni ekipi in to naredi. In moja dolžnost se začne tam pri marketingu in konča takrat, ko je projekt zaključen. S tem, da se ne zaključi samo takrat, ko je projekt zaključen, ker veliko časa posvetimo temu, a je stranka pravilno implementirana, ali je arhitektura, ki jo stranka uporablja, optimalna. Dostikrat vidimo, ko bi rekel, če deployaš nek projekt na Azure, se pač strošek poveča, ne? Pač recimo, če uporabljajo Fabric ali pač neko drugo storitev.
na začetku stranka ne ve točno, koliko bo res rabila določenih resursov, ampak po njih 2 mesecih se pa to že dobro skristalizira in takrat moramo optimizirati. In če te optimizacije ne naredimo, nekatere stranke pač laufajo naprej, nekatere pa pač se zavejo, da to ni v redu, da plačujejo preveč in imamo lahko negativen impact nazaj, zakaj jim nismo pomagali. Ne? Jaz osebno se vpletam tudi zelo veliko direktno s strankami, rad preživljam čez strankami, grem na sestanke, vlečejo me za pogajanja. Na koncu dneva moja ekipa drži zadnje investicije, torej pač, če je nek projekt, ko stranka želi implementirati, ne vem, Fabric, kot sem rekel, ali pa AI, potem moja ekipa dodeli investicijo partnerju, da bo to naredil. No? Kako? Jaz malo preveč govorim. Ne. Super je, biti že zelo zanimivo. Ampak Azure je tvoje domena, ker Microsoft prodaja še kot drugih, leži Azure na koliko 108 državah je. Zelo zanimivo. Ampak če greva tako mogoče vse na Azure, kaj bi ti rekel Azure sploh je? Kaj bi ti rekel? No, to je pa tisti drugi del vprašanja. ABC oblačnih tehnologij, ajde podeva. Jaz bi rekel, ko se pogovarjam, če bi to mogel svoji mami razložiti, bi rekel, da si predstavljaš, da prideš v eno veliko trgovino, ne vem, Walmart ali pa pač v Sloveniji kamorkoli, in imaš različne oddelke. V tej trgovini imaš oddelek za kruh, pa ribarnico imaš, pa belo tehniko mogoče še v nekaterih. Tako da Azure je neke vrste platforma in tudi Microsoft nas to strategijo. Ne? Mi jim dajemo platformo, na kateri gor potem dajemo razne vertikale. Od analitike, kjer pač Fabric, s tem, kar se vi ukvarjate, je ena ključnih, do infrastrukture same, torej od strežnikov, podatkovnih strežnikov, aplikacijskih strežnikov, mrežne opreme, varnostni element, da se to pač skupaj zaščitimo. AI, torej ChatGPT recimo laufa na Azure in je treniran na Azure in rekel, vsak prompt, ki se napiše, leti na Azure infrastruktura poganja. Mnogo projektov okrog po svetu, ki jih imamo, sedi pač seveda na Azure. In seveda, če grem pač mogoče zoom in naredim za sekundo na AI, ChatGPT oziroma OpenAI je eden naših glavnih partnerjev, kar se tiče AI-ja, ni pa edini. Ne? Mi imamo danes 1832 različnih modelov, ki jih je kot neke vrste marketplace na Azure, ki jih stranka lahko izbere. Ne? In ko gradiš rešitev, lahko rečeš, jaz bi pa malo Mistrala za prvo fazo projekta, potem za ta del transkripcije mi je boljš audio model od OpenAI-ja, pa mogoče tega bom vzel še od DeepSeeka, tudi DeepSeek recimo je na voljo na Azure. In zgradiš rešitev iz različnih kock in ravno to je ta dodana vrednost. Mi pač imamo sicer tudi svoj LMM model, ki se mu reče Pi 4. Okay. Ampak v bistvu strategija je, da druge ponudimo na svoji core platformi in jih pač zapakiramo v enovito rešitev za stranko, da lahko vzame tisto, kar je pa za posamezno rešitev najbolj primerno. Skratka, Azure je ena nora količina serverskih kapacitet, pa kup enih implementacij gor, ki so lahko Microsoftove storitve ali pa kogarkoli že. Ne? In gor treniramo vse sorte stvari in si zlagamo. Tako bi ponastavljeno. Lahko bi več ponastavljeno. Ne, v bistvu si v redu povedal. Ne? Če greva v osnovi, verjetno najprej treba kupiti nekje eno zemljo, postaviti data center, pripeljati tja elektriko in hlajenje. Mi se tudi hlajenje v elektriki internetni, torej tam, kjer postavimo data centre, morajo biti zelo dober dostop do interneta, do backbona. Potem pripeljemo razne kontejnerje, v ta kontejner noter zložimo serverje, ki so pač procesni serverji, potem imamo pač razne GPU serverje, te so sploh zadnje čase zelo aktualni, ne? Torej sploh za vrtenje umetne inteligence, se laufa na GPU-ju. In potem
povežemo te stvari med sabo, tako da stranka v bistvu vidi samo ta nivo zgoraj, torej spodaj infrastruktura je naša in mi skrbimo za varnost in za vse skupaj, da to funkcionira. To so pa različni nivoji, ne? Lahko rečeš, jaz pa rabim infrastrukturo, torej vzamem server, vzamem kontejner, vzamem bazo in to uporabim, lahko grem en nivo višje in rečem, tisto spodaj me ne zanima, to Microsoft ti pač poskrbi, jaz rabim samo, ne vem, database server, pa samo kontejner, v katerem virtualnem okolju bo to delalo, to ni moja skrb, to je vaša skrb, ali pa v bistvu čist software as a service, torej pa samo rešitev, ki je pa rekel Office 365 najbolj poznana, torej da pa nič, da imam pač računalnik, internetni kabel in to je to. In se pač vse laufa iz teze, kje to laufamo, ne. V Evropi je nekaj največjih lokacij, najbolj poznanih je neko Dublin, Amsterdam, Milano, Frankfurt, Madrid, Dunaj, v Grčiji gradimo data center, Švedska je v bistvu najbolj zelen data center, če sem odkrit, z vidika sustainability ima najboljše kriterije, mislim, najboljše kazalce. Na Poljskem imamo data center in te data centri so med sabo povezani tako, da imamo svojo lastno internetno povezavo, svoj lasten fiber optik. Okay. In kar pomeni, da lahko pač čez en data center pade, drug data center v popolnosti prevzame. Celoten ekosistem tudi zaradi narave EU regulative funkcionira znotraj EU-ja, torej tudi support pomeni znotraj EU-ja, logi so znotraj EU-ja, ne vem, remote desktop troubleshooting, tega karkoli narobe, vse se dogaja znotraj EU-ja, temu se reče EU Bounty program. In to je, rekel, tudi hkrati tisto, kar rabi slovenska zakonodaja, da lahko slovenske stranke živijo in vrtijo, uporabljajo Azure kot platformo. Ja. Pa zdaj v teh negotovih razmerah se zagotovo dobiš veliko vprašanj. Kar nekaj. Imaš, kaj pa če nam zdaj ugasnejo dostope do teh serverjev? Konec koncev tudi naše podjetje, ki se začele te carinske vojne, tako smo se sprašvali, kaj če slučajno pride do kakšnih težjih scenarijev? Kakšen ima Microsoft odgovor, kako ti vidiš za tega? To je v bistvu kar ena taka zagonetka v tem trenutku in je kar nekaj strank se nam pojavilo v Evropi, ko so nas poklicali in so rekli, mi stavimo poslovanje IT na Microsoft, imamo serverje pri vas, imamo ali vse pri vas, ali pa deloma, v nekem hibridnem scenariju. Kaj naj zdaj naredimo? Microsoft pomagajte. In v osnovi, sicer čist prav uradni odgovor, ga bomo še dali, ampak v osnovi je logika zelo preprosta. Predsednik ameriške administracije, ki pač se te odločitve sprejema, ima en cilj, in sicer ta cilj je, da Amerika še vedno povečuje svoj izvoz. Ker na ta način oni globijo. In s tem, ko to delajo, IT storitve so eden ključnih stebrov ameriškega gospodarstva. In IT storitve kot take, Amerika nikakor nima cilj, kakorkoli pač omejiti, dodatno zaračunati, pač sama konkurenca med nami pač bo naredila tisto pravo ceno. Kar se tiče, da bi v bistvu kontra naredil sam sebi, če bi pač na ta neke carine, neke omejitve, neke tarife nalepil na IT storitve. In to se je zdaj že videlo, recimo prvi tisti val, tisto največje dno moje smo že dosegli in se pač tudi s Kitajci, mislim, da sem včeraj prebral, da so zdaj spustili 145 na 90 ali na 80, so vse zmenili. Mislim, da so zdaj že v teh normalnih. A so že v normalnih? Ok, pa neko obdobje 90 dni se si bilo časno. Kar pomeni, da je pač to verjetno, to je moje osebno predvidevanje, neko pogajalsko izhodišče. Apple recimo je tudi rekel, čak malo, kaj pa moji telefoni, jaz sem pa odvisen od Kitajske, in jih trebam preko, pa za telefone to ne velja. IT storitve so pa nasploh
ne, bistveno večji market, kot so telefoni. In iz tega vidika, ko pač mi tudi stranki razložimo logiko, ne, ki jo mi dobimo, reče, ok, pač seveda uradnega tistega žegna, da bo vse v redu, nimam in ga tudi Microsoft nima. Imamo pa v bistvu ogromno takih, kot bi rekel, in pogodbenih določil v zadju, tako stranki pomagamo, če pride do take situacije. Ne. Ene stranke so začele razmišljati, ok, kaj pa zdaj, moram jaz svoje, vse, kar delam, vršiti na eno višjo stopnjo, ki se ji reče confidential computing, kar pomeni, da tja prenesem svoje lastne ključe, s ključi v bistvu zašifriram celoten proces. Ne. Okay. In a bo to potem tisto, kar mi bo pomagalo, ampak v bistvu ni potrebno. Ne. Se mi v osnovi vse podatke, ki sedijo na Azure ali pa na OneDrive ali na Office 365 kriptiramo, temu se reče encryption at rest, torej ko so shranjeni, pa jih kriptiramo na tranzitu. Ne. Ampak ko ti delaš, ko ti recimo AI, ko mu ti daš nek prompt ali pa nek file uploadaš, v procesingu ne more biti kriptiran, ker ga ne more prebrati drugače sistem. Ne more reasoninga narediti, pa ne more vrniti odgovora. Ne. No, ampak tudi ta del je pa tisti, ki sem prej omenil, confidential computing, tudi ta del rešuje z neko zanimivo izmenjavo ključev, da v bistvu tisto izolira ta sandboxing takrat, ko se ta prompt dogaja ali pa pač ta analiza dogaja in ga zopet vrne nazaj in kriptira. Okay. Malo bolj zapletena arhitektura, ampak imamo odgovor, če bi kdo želel pač end-to-end enkripcijo imeti, tudi ta processing del. Smo sposobni, seveda pač taka stvar dodatno stane in pol pač stranke rečejo, mogoče pa še ni treba. In nimamo, no, trenutno ni, da bi vse malo skrbi, nimamo pa ne, da bi stranke se začele vračati nazaj na on-premise. Skratka, trenutno imamo obratni problem, ne, sladek problem, da je povpraševanje, še posebej po AI storitvah, zelo veliko in kdaj po določenih situacijah se nam zgodi, da na posamezni geolokaciji nimamo na voljo GPU-jev, recimo, ki bi jih stranka želela. GPU je procesna enota, ki se posebno uporablja namensko za umetno inteligenco. Okay. Ja. Se pravi, se lahko zgodi, da imate premerne kapacitete? Lahko, ali pa pač stranki rečemo, oprosti v Kataru ali pa v nekem datacentru ni na voljo, imaš jo pa na Švedskem na voljo in lahko pač tam to narediš. Okay. Pa je, zdaj, če pogledajo Evropo, pa Middle East, pa Afriko, ne? Pa se rečemo Afrika, dejva malo Afriko. Zanimivo je. Zdaj malo Afriko. Prvič, Afrika je zdaj ogromna, ja. Ki se v bistvu veliko dogaja. Ali lahko to pokomentiraš? Afrika je, no, pač recimo zanimivo v Nigeriji, ko greš tja, govorimo o Nigeriji, ker pač moja osebna izkušnja. Po cestah se komaj tja pripeleš oziroma te pošteno preruka čez vse luknje in čez vse. Ne? Da prideš do stranke, ko prideš tja, stavbe, nekatere ok, nekatere manj, ampak ljudje pa izredno napredno razmišljajo, pa zelo, ko bi temu rekel, forward looking v slovenščini, zelo naprej gledajo. Vizionarsko, no, evo, hvala. Noro vizionarsko gledajo, take storitve bomo ponudili, predvsem pa razmišljajo v tem, kako dati, recimo, jaz sem bil z bankami največ tam v stiku, kako ponuditi state of the art, res neko novo uporabniško izkušnjo za mobile banking, mobilno banko. Okay. Zakaj? Afrika je kontinent, ki je preskočil PC ero, ne, torej računalnike, ampak oni so mobile first kontinent. In vsi imajo tam mobilni telefon, pa ne samo enega, ampak več. Računalnikov ni nujno doma. Ne. In ogromno investirajo v ta PC del, v ta mobilni del. In res zanimivi projekti se tam, kaj oni želijo z podatki o svojih klientih narediti, kakšne AI, ko ne rečem experience, torej pač to uporabniško izkušnjo pripeljati, kakšne storitve ponuditi, so res zelo napredni. No. Sama Afrika kot taka, če gledava kontinent, ki se dogaja daleč največ, 80% poslov mi naredimo v Južni Afriki. Potem je pa še to, kot sem rekel, Nigerija, Kenija, Egipt,
Na tem delu so pač še ne. Egipt ima eno od težav je to, da ima nestabilno valuto in kakršenkoli posel se tam sklepa, je lahko naslednji dan presenečenje, valuta je spet padla, zdaj pa račun posledično večji. Ne. Če ti daješ račun v dolarjih, on ga mora pa plačati v lokalni valuti, je problem. Ne. To se nam dogaja v Afriki, no, recimo, ampak ta Južna Afrika je pa v bistvu angleška kolonija, je pa izredno napredna, no, moram reči. Kaj pa Middle East je pa unikatna svetu. Na Evropo, kaj je recimo drugačen? Veš, o čem je drugačen? Da pri njih je, ko bi rekel, motivator, zakaj bi se nekaj šel v tem, da bo res pokazal nekaj inovativnega, nekaj drugega, nekaj drugačnega, nekaj boljšega od vseh ostalih na trgu. Ne? V naslednji fazi potem tuhta, koliko me bo to stalo, pa je to varno, pa vse to gor. Medtem ko v Evropi je to obratno. Ne? V Evropi najprej pomislim, da to res rabim, zakaj to rabim, koliko me bo to stalo, je to varno, pol bo pa šele naprej tuhto, koliko bo cool, recimo, določeno stvarjo. In ja, finančno imajo precej več sredstev na voljo in investicije se bistveno hitrejše dogajajo tam. Pa, mislim, sami projekti, ko bi rekel, recimo v samem izobraževanju, ne? Oni so si zadali, da bo vsak, ki se tam izobražuje, imel hkrati še svojega digitalnega tutorja. Ne? In pač to omogočajo svojim tistim, če hodiš tja v šolo, ga dobiš. In to je pač investicija države v tak velik projekt. Natrenirali so arabski jezik, svoj language model naredili in grejo. Ne? Grejo svetlobno hitrostjo naprej. Oni so 4 leta nazaj vzeli nekaj, tako, mislim, da je bilo 400-450 ljudi iz governmenta, iz vlade, jih poslali na poseben trening, jih 2 leti učili, kaj umetna inteligenca je in jih zdaj vračajo nazaj. In kaj seveda te ljudi delajo? Ne? Na polno implementirajo AI procese. Na polno. Zdaj ravno sem dobil v roke v sodstvu. Ne? So šli pač toliko daleč, da analizirajo posamezne pač primere in sistem pripeljejo do tega, naj se odloči, kdo je tisti, ki ima prav. Ne? Seveda na koncu se človek dokončno odloči, da ne bo pomote, ampak tudi sistem vprašajo, kaj bi pa ti izbral. Kaj bi ti izbral, ne? In ves ta del je danes mogoč v bistvu zaradi 2 stvari. Ne? Ena stvar je, da v tem umetni inteligenci smo prišli do stopnje, ki se reče do reasoning modelov. Ne? V ChatGPT svetu so to O1, O3, O3 mini in podobni. Ne? Okay. In te reasoning modeli so, ko bi rekel, tako kot midva, če bi se pogovarjala, pa brainstormala, bi en nekaj rekel, pa drug nadgradil. Skratka, bi prišla do cilja. Ne? Okay. Ni tako, da ko vržeš not eno stvar, dobiš takoj output. Ne? Ampak bi šla korak po koraku. Ne? In ta reasoning model omogoča, da res sam s sabo razmišlja in ko korak napiše, naslednji korak preveri, a je prav ali ne. In je sposoben kompleksne stvari razbiti na manjše enote. Na temu se reče, dostakrat lahko govorimo o agentih. Agentic se pojavlja nam izraz. In te agenti delajo, ne vem, dal zelo enostaven primer, ki ga vsi poznamo. Če dobimo novega zaposlenega, ne, če boš ti zaposlil nekoga, bo se vklopil prvi agent in mu bo poslal welcome letter, rekel živijo, dobrodošel, ne, to pa to imamo mi tukaj, printer je tam, ne, pač bo dal nekaj navodila. Poslal bo link legal departmentu, hej, pripravi pogodbo, ta je prišel, ne, poslal bo mail HR-u, naredi onboarding sestanek, blokiral bo sobo. Skratka, ta agent bo iz tega stavka, ne, jaz imam novega zaposlenega, torej, ne vem, Peter se nam pridruži jutri, peljil cel proces, ne? Ker ga bo sposoben razumeti, kaj se je že zgodilo in kaj se pač. In ni ga treba detaljno opredeliti, ampak ga bo on sam. In takih procesov je ne? V retailu, v bančništvu, zadnjič smo delali skupaj z največjim temle naftarjem na svetu, saudskim Aramkom, torej Saudi Arabia Oil Company, ne? Oni pač so največji drill
vrtajo nafto. Ne? Ja, črpalci. Črpalci, oni potegnejo tam iz zemlje čudo in so v bistvu smo jim dali zanimivo stvar. Oni so rekli, mi imamo en kup enih teh naprav, ki to vrtajo, hudo drage naprave, specifikacija, ki jo noben drug na tem svetu ne razume, razne tehnike proizvajalcev. In smo dali agentu celotno specifikacijo naprave, potem smo mu dali vse signale, ki jih dobi iz IoT naprave. Potem smo mu dali zadnje kontrolne točke, ko so bili neki redni pregledi, maintenance pregledi. In je začel ta agent to delati in se je v bistvu naučil ta proces in danes znal naprej reči, če imamo mi napoved, da moramo toliko pa toliko sočkov nafte za mesec proizvesti, imamo nevarnost, ker tista naprava je v zadnjem mesecu imela trend, torej malo slabše dela, se manj vrti. Ne bomo sposobni tega demanda, ki ga pričakujemo čez 3 tedne ali čez 2 meseca narediti. Torej povezuje prodajno napoved z IoT podatki neke mašine in postavijo jo v celoten kontekst proizvodne oziroma drilanja, vrtanja za iskanje nafte. To so ideje, kako se že zadnjič mi rekel. To so implementirane ideje. Da smo lahko bolj ambiciozni, kot je samo uporaba ChatGPT-ja, ko govorimo o umetni inteligenci. Jaz bi rekel, da pač v osnovi, jaz tudi vsake toliko časa grem kam, pa malo kakšno izobraževanje naredim. In fajn je, da vsi stopimo na ta vlak, da znamo ChatGPT uporabljati. Oziroma nam rekel ChatGPT, jaz bom rekel Copilot, pa bom tudi povedal, zakaj, ne samo zato, ker je Microsoft, ampak ker je čudovit improvement dobil, bistveno boljši, kot je bil prej. Imate v Copilotu ta researcher mode, potem je analyst mode, think deeper, nore stvari daje, jaz ga dnevno uporabljam. In fajn je, da znaš že v osnovi nekega promptinga, kaj lahko dobiš ven in vsakodnevno začneš uporabljati ali za pisanje maila, ali za povzetek tega najinega pogovora, da to ne delaš več sam. Naj si bo od enostavnih formul, naj si bodo skript v programiranju. Skratka, to je neka osnova, ki jo jaz vidim, ampak jaz bi rekel, da smo lahko precej bolj pogumni. Da gremo. Težava imamo sicer v tem, ker imamo idej preveč, in je treba v bistvu z nekim pametnim procesom jih zožati na 5 najbolj takih, ki so res udarne. Okay. In eno ključno vprašanje pri tem, da je zožati, je v bistvu what are we solving for? Torej, kaj res rešujemo s tem procesom? Ali rešujemo zmanjševanje zalog, ali zmanjšujemo, ali moramo maksimirati profit. Pač kaj je poslovni problem in iz tega ven izhajati, katere procese bomo z AI-jem podprli. Drug del je pa potem, kaj so zmožnosti, torej, da imaš agente lahko uporabiš in politi korak po koraku, najdi ljudi, ki so ambasadorji tega, vzamejo to zase in žvečijo in naredijo in se učiti na tem. Ja. In ni, neko se je fajn začeti interno, pa neki torej pravni oddelki po moje danes ne živijo več brez nekega kopilota. Če pa živijo, pa pač res izgubljajo ogromno enih ur. Ampak jaz bi rekel, smo lahko tudi bolj pogumni, pa gremo te eksterne scenarije za naše stranke pokrivati. Od call centrov do ponudb, do ne vem česa. Ja, to bi bilo zdaj, če si dal največjo proizvajalko nafte na svetu. Recimo enega. Kaj pa pol mi da zdaj poslušali bodo mogoče ljudje, ki niso z tako velikih podjetij. Kaj pa lahko njim? Zdaj lahko rečejo, ja, ok, lahko oni, ker rečejo, dober, pa 1,2 milijona za eksperimente. A so tako dragi projekti ali niso? Kaj ti misliš, že se da za nek SME budžet narediti? Ful dobro vprašanje. Mala podjetja, ki dela 100-200 milijonov, recimo, da bo najprej enega tazga upravljati. Kaj je on? Prvič bi bilo realno, da si rečeš, lej, za mene je primerno, da tak level umetne inteligence dosežeš. Kaj bi ti danes rekel? Lepota umetne inteligence je to, da so to projekti, ki nekje vzamejo od 30 do 60 dni od ideje do implementacije.
velika večina od njih. Ne. Pač imamo tudi bolj kompleksne, imamo tudi bolj enostavne, ampak od neke ideje, da pripravimo podatke, da jih vržemo v model, da postavimo tudi tako in tak. 75% projektov se v tem najde. In to, kar sem sicer govoril za največjega naftarja na svetu, ni čisto nič drugače za neko manjšo proizvodno firmo v Sloveniji. Imajo pač naprave, pobirajo signale iz teh naprav, imajo specifikacijo ali pa navodila za posamezno to napravo, torej, da si se s tem nauči, kaj mora spremljati, kaj pomeni neka rdeča lučka. Ne. Vse to imamo in naj si bo to, slovenska industrija jekla, naj si bo to Gorenje, naj si bo to, katerakoli firma tukaj v Sloveniji manjša, Helios, Kolektor, Hidrija, ista stvar. Ne. To ni, AI je res, v bistvu ima to lepoto, da to ni tako, kot je bilo pred leti, vse te večje firme so implementirale SAP, ampak to so bili nori projekti, noro letje trajali, noro tveganje. Pa so pač tudi manjši še prišli na SAP, eni so šli z Dynamicsom, nekje vmes so se srečali. Pri AI-ju temu ni tako, pri AI-ju gre od one man band SP, uporabi to in gre lahko globalno, tako kot ena pač proizvodna firma, retail, gre lahko s takim projektom. Tako jaz bi res spodbudil, da ne si tukaj, mi smo majhni daleč od tega, imamo ogromno scenarijev. Jaz se osebno zelo rad odzovem vsake toliko časa, da bi prišel pa malo podebatiramo skupaj. Čudovita stvar, imamo veliko brihtnih ljudi, kar nekaj firm že oziroma partnerjev v Sloveniji, ki znajo to res dobro narediti, pa hiter, pa ne rabimo iti veliko, pejmo pa začetno, ne sedeti pa opazovati. Mali koraki. Mali koraki so zelo pomembni. Veš kaj, nisem zelo BI hiša, pa data engineering, prečrpavam podatke iz vseh možnih virov, prej si rekel 2 meseca, veš, pa mi tako spreleti, 2 meseca včasih traja, da dobimo dostope, veš. Pa ko se začne delati, se pa res lahko. To razumem, to nisem to štel. Ko začne delati, se pa se strengam drugače. Ampak... Pa mogoče vprosti, kad tem prekinu, če se popravim, ne? Ta del sem jaz mislil, da so podatki pripravljeni, data sourci na voljo. Če grejo pa mi, da v ta del, ki se vi ukvarjate, torej, da se pripravi podatkovna skladišča, da se, OneLake pripravijo, vse to pa druge vrste projekti, absolutno traja dlje časa. Tu sem se hotel rad navezati. Se pravi, jaz rad rečem, da se danes mi pripravljamo še marsikje na dobo umetne inteligence in to pomeni, da če nimamo zbranih podatkov na enem smiselnem mestu, mi zdaj to pač delamo s Fabricom, ki je pač res po mojem mnenju top orodje za te stvari. Polka imaš in pa se ti lahko hitro igraš, pa enega agenta naučiš še s temi podatki, pa rečeš, za zunanjo javnost seveda ne bom pripravil tako podatkov, da bo z RVC-ji, da bojo samo, kje je moja reklamacija, pa bo lahko zelo dobra agent razrešil neko reklamacijo in tako naprej. Tako da, se pravi, jaz mislim, da blazno pomemben je, koliko hitro se lahko boš šel te agente, pa AI dobo, je v tem, koliko dober si v bistvu podatkovno urejen. Če imaš ti garbage podatke po informacijskih sistemih, pa se je v bistvu nevarno. Se je nevarno. Mislim, to absolutno vi boljš poznate kot jaz. Z mnogimi strankami gremo na ta del, torej, ko se začnejo, sploh razni predsedniki uprav, pa to so slišali o AI-ju ali pa člani uprav in bi radi, mi gremo pa zdaj AI. Ja, lahko, ampak AI na nečem, ki je public available, nima smisla, torej greš se AI na svojih podatkih, ker je tam tvoja dodana vrednost. Da pa to lahko narediš, pa rabiš seveda jih pripeljati v neko okolje. Fabric je čudovita platforma, OneLake spodaj. Data warehousing pač narediti na pravi način, da potem exposaš lahko. In potem imaš gradnike zelo hitro narejene. Pa lahko hitro delaš, tako. Ja. V tej dobi umetne inteligence, pa jaz rečem, da smo v bistvu v pripravi na umetno inteligenco, na dobo umetne inteligence. Si že kar uporabna? Ko ti vidiš naslednje korake ali pa kako hitro se bo ta svet razvijal, kaj vidiš ti tukaj na tem področju? Ja, mislim,
smo bolj na začetku, mislim, da ne. Saj pa, mislim, zdaj dam tako na tako analogijo. Ja, takšno tako. Ja, moj prvi mobilni telefon je bil tisti Ericsson, imel na tako veliko anteno. Regla, se reka regla. Regla je bila tudi, ja, potem mislim, da je bil celo isti telefon. Celo SMS-e je imel in tiste SMS-e smo mi že lahko pisali. Ne? Ampak to je bilo, jaz bi rekel, v primerjavi s tem, kar imamo danes, pač Androide, iPhone ali kakorkoli, da smo na stopni AI-ja kot s tistim Ericssonom. Ne? Okay. Deluje, lahko ga uporabljaš, služi svojemu namenu, bo pa ful lažje v prihodnosti, ne? Bo se pa ful bolj poenostavil. Tako da to je en tak del analogije. Zdaj, kam gre to naprej, ne? Če smo iz tistega osnovnega booma, ki ga je ChatGPT naredil, oziroma danes temu rečemo promptinga, na različnih platformah, od Copilota, ChatGPT-ja, Gemini in podobni, smo se trenutno peljemo proti tem agentom, ki sem jih opisoval malo prej. Ne? Ti agenti so res, ko bi rekel, začetek nove dobe razmišljanja. Ne? Kot sem rekel, ta reasoning modeli so jo omogočili. Naslednja, bom rekel, višja faza se že pripravlja, se pa reče, jaz si rečem physical AI. Torej, samovozeča vozila, robotika, torej nekaj, kar bo nam še pomagali stvari narediti, ne? Prijeti narediti. Zdaj, mi boš rekel nazaj, pa se roboti že obstajajo. Ja, obstaja. Tesla avto naredi robot na 98%. Ne vem, pošto raznašajo roboti. Ampak rečva, da je še to zelo nišno. Ne? Po mojem bo tega precej več, ker če gledaš danes job description, ki obstajajo, kaj zaposlujejo, ne zaposlujejo ljudi, ki trenirajo te robote. Ker vem, da bomo verjetno, kot smo takrat, sem bil jaz navdušen, ker sem imel tisti svoj prvi mobilni telefon, ne, bodo moji otroci, ki bodo, ne vem, polnoletni, imeli verjetno kakšnega robotka doma, pa bo rekel, to je pa moj prvi robotek, tako kot je bil moj prvi mobilni telefon. Tako si jaz to predstavljam, ampak to je čisto moje osebno videnje. Modeli sami po sebi, oziroma AI gre s tako hitrostjo naprej, ne, da za primerjavo že od tistega prvega OpenAI momenta, ki je prišel v enem letu, kasneje so bili modeli 12-krat cenejši, pa 6-krat hitrejši. Oboje hkrati, ne eno in drugo, ali drugo, ampak oboje hkrati. Kar pomeni, da če si plačal, ne vem, 100,000 za nek model, ali kakorkoli si eno leto kasneje plačal 8,000 za to stvar. Ne? S tem, da za teh 8,000 delaš 6-krat hitreje kot tisto pač eno leto prej. In ta trend gre naprej, se ne ustavlja. Ne? Tako kot je bil Murov zakon, da se, ne vem, kapaciteta tega oziroma moč čipa podvoji vsakih 18 mesecev, ne? Je v tej dobi se v bistvu podvoji vsakih 6 mesecev. Kar je impresivno. Kar je zelo impresivno. In zaradi tega so lahko modeli danes toliko hitri, toliko lahki. Ne? Gremo v bistvu v smer small language modelov, gremo v smer industrijskih language modelov, torej nekoga, ki bo specialist, da bo zdravnik, nekdo, ki bo pravnik, nekdo, ki bo coach, nekdo, ki bo pač, ne vem, torej developer. Lajco pa zato, da jih lahko vrtimo na mobilnem telefonu. In če ga ti lahko vrtiš na mobilnem telefonu, ne rabi velike količine elektrike, hitro je dostopen, odziva se 1, 2, 3. Pač ima pa omejeno znanje. To omejeno znanje se bo pač širilo s tem, ko bo pač ta tehnološki razvoj šel naprej. Na healthcareu vidim kot industrijo, če bi mogel reči eno industrijo, je healthcare, torej zdravstvo, tista, ki bo najbolj prosperirala na področju AI. Sigurno. Ok, zanimivo. Kje bojo pa ovire? Kaj so največje ovire v znanje? Znanje ljudi. Ja. Saj obstajajo ovire že danes, kot so, ne vem, zakonodajne, kje so moji podatki, data privacy, kdo lahko vidi moje podatke, kdo trenira na mojih podatkih, kaj če model, ki odgovori napačno, pa imam tožbo zadaj. To so vse pač danes pravniki, to so vsakdanji primeri, ki jih imamo pač na mizi. Ampak jaz, če pač rečem nasploh kot največji problem, ki ga vidim, ne že tako je
tehnološki razvoj vedno bil hitrejši od neko temu, kar smo ljudje lahko sledili, se pa ta krivulja še pospešeno dviguje. Ne? In fajn je biti zraven pri tem, to res tuhtati, pa ne samo tuhtati, da bereš, ampak da vzameš, odpreš, ne vem, Copilot Studio, pa narediš agenta, odpreš, ne vem, Fabric, pa ga konektaš, pa narediš pač model. Pač nam rekel ChatGPT, da nekaj vprašaš, ker to je pač, se mi zdi, že čista osnova. Tako da ja, jaz bi rekel, da znanje je ta razkorak, ta vrzel, ki nastaja, se mi zdi največje tveganje, ki ga imamo za prihodnost. Imaš RPK, če lahko si malo bolj specifičen, kakšen tip znanj, torej čisto razvijalsko znanje. Če bi to vedel, ne, bi bilo super. Bi znal tudi svojim otrokom povedati, kaj ne grejo študirati, učiti, pa jim ne znam. Ok, velja. Tomaž, hvala ti, da si se oglasil na Rumeno stolo. Zelo zanimive insighte, poglede v tvoje razmišljanje, tako da res najlepša hvala. In ja, upam, da se vrneš mogoče čez nekaj let spet, pa pogledava spet kje. Hvala za povabilo, čudovito je bilo. In upam, da je bilo pač koristno, kdorkoli bo to že poslušal, z veseljem, lahko tudi mi piše, LinkedIn, z veseljem se odzovem marsikomu, pa skupaj predebatiramo. In tudi kar nekaj slovenskih manjših firm in pomagam, sodelujem z njimi o raznih strategijah, ne vem, startup, Microsoft ima razne startup fonde na voljo in takim pomagamo, do go-to-market strategije, ne. To, kar pač delam v osnovi zelo veliko, ali pa kako neko prodajno, cenovno politiko, pač rad imam nek impact tudi tukaj v Sloveniji, tako da kljub temu, da sem na začetku rekel, da pač delam z vsemi temi velikimi državami, mi srce v bistvu bije tukaj, no, pa zelo rad vidim slovenske firme uspešne, pa če sem lahko pripomogel k tem, naj si bo, ne vem, da popijem kavo z nekom, ali pa pač resno zagrizemo v številke, z veseljem to naredim. Super. Hvala lepa. Ne nehati.